Danes smo inicirali mednarodni sporazum. Države kot so Kitajska, Japonska, Koreja, Indija, Združene države, Rusija in Evropska unija so se skupaj zavezale, da bodo iskale možni vir, energetski vir prihodnosti. Skupaj bomo gradili fuzijski reaktor na evropskih tleh v Kadarašu. In ta odločitev je izjemno pomembna, zaradi tega, ker gre za prvi tovrstni znanstveni pristop, ko se je resnično več kot polovico sveta združilo, da bi iskalo odgovore na enega od največjih izzivov prihodnosti. V letošnjem letu se je namreč pokazalo, da je vprašanje energije ne samo z vidika okolja, ampak tudi z vidika dolgoročne preskrbe izjemno resno in da je treba pravzaprav narediti vse, da bi čim bolje odgovorili nanj tako srednjeročno kot tudi dolgoročno.